Ne bi tega zapravil. Ja. V glavnem, nekdo nama mora sestaviti kolesa. Samo še ne znamo. Ja, kako si vesel, no? Zakaj bi se vse pravili? Gregor, kaj je na robe? In končale na enak način. Da greva po kolesa, pa z napačnim avtom. Zakaj pa greva z napačnim avtom po kolesa? Ker sem jaz zgubil ključe. In koliko časa sva zdaj iskala, nam je zdaj šla po kolesa? Dve uri, ne? A drugi ključe imaš pa v drugi občini. Ja, zdaj pač ne bomo slabe vole, ne kaj. Vse gremo po koleščka. Kaj je, Gregor? Ponavljaš. Od kaj vesel? Mečkam. Va, on je dober. Idemo. Ja. Ja, vidite, non strah, ja. A zdaj kaj boljš vole? Mečka. Lej, kaj imamo? Jo, ni se še dobre vole, zato ker ga še ne moramo voziti. Ja, pedala so pozabil, da je traven. Ampak, eno, če ne, to je najdražje darilo. Za Miklavža, pa dobro, se smo si sami kupili. S tem se odpira novo poglavje na najnih kanalih. Ja, čekaj, turtfloj. Kolik svinsko zgleda noter. Mojemu jeznemu rankotu še manjkajo pedali. Valentinini poredni kontesi, pa tudi še pedala manjkajo. Je še lukna. Zaradi tega, ker je Miklavž pozabil poslati pedala. Pa je ta tajl. Mama pa na mest tistih trikotničkov rajš to nalepko. Tvoje... Večje moj, kot tvoj. Savona. Ti imaš po manjšega. Kar mehak. Moje pa kaslo. Pa trši. Te trši se. Moji otroci. Eni imajo mačke pa pse, drugi imajo pa specialke pa gorce. Veš kaj je ful zanimivo, da bi zdaj, če bi kdo drug dobil to kolo, bi ful noter padel. Kakšno upanjamo, ima pa ne vem kaj, mi da pa kar ene bedarije gledava tle. Kakšne čepki so, kje imajo kakšne napise, pa nalepke, nakte, pa če lepe oblike. Če že imaš kolo, ga moraš pa tudi testirati. Šla sva na Golovc in sva razdavičila na eni dve kolesi. Tako je, ja. In Golovc. Čeprav prej sva šla sprobat, to bo dan, ne? Nima veze na Radovini. Direkt na Golovc. Golovc je bil ta prva. In v tisti... Zdaj lahko poveš, včeraj ni shvatila, kaj boljš. Cestno ali to? Vse ima svoj čar, dragi moji. Vse. Le mogoče malo manj razmišljaš o življenju, ampak bolj razmišljaš o vikih. To pa lahko še kaj premisliš v mes. Se pravi, je to fajn psihoterapija, ker nimaš časa za druge stvari razmišljati. Oboje je fajn, včasih moraš premisliti. Včasih se pa moraš zamotiti. No, greva še, ne? Ja.
situacija. Kako ti je všeč Golovec? Ocena 10. Zabavno. Ni mi žal, da sem se podala na to pot. Pa me daj še ti posnamejo. Gregor, kakšni so pa tvoji občutki? Mene je tudi ful všeč, prvi sam, da je Valentini všeč, a ne? Lahko pa spremljate mojo zgodbo preobrazbe, da sem kot en papak. Oprema, ne? Ta glavna stvar imam, kolo. To je ta važen, pa čelado, drugo bomo pa sproti se spremljali, da bo malo... Čelada je moja, by the way. Nima veze, imam opremo, tako da bom s časom malo bolj prijeten za kamero zgledal. Ampak kolo mi je všeč, razen, razjezil me je dropper, zaradi tega, ker ga ne moram spuščati več. Tu če se vsedem, gor ne gre, pa tudi gor ne gre, oziroma gre gor, samo ful težko. Zdaj pa dol ne bo šel več, ja. Ups. Zdaj gremo pa jest, ker jaz sem želačna. Sara kabar, sara kabar, sara kabar, sara kabar, sara kabar, whatever.